Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Odpiramo politični prostor. To je oddaja, v kateri se nam predstavijo izven parlamentarne stranke, predstavijo svoj program, poglede na aktualne teme in predstavijo svojo ekipo. Danes v studiju gostim predsednika Slovenske ljudske stranke magistra Marka Zidanška in podpredsednika Primoža Jelševarja. Spoštovana gospoda, dober večer. Dobar večer. Dobar večer. Pa če začnem z vami, gospod Zidanšek. Kako boste poskušali Slovensko ljudsko stranko, oba veva, da ima pomembno mesto v slovenski zgodovini, pomembno ime, kako jo boste poskušali ponovno spraviti v parlament? No, Slovensko ljudsko stranko v bistvu v tem mandatu pogrešajo v državnem zboru, predvsem kot zagovornico lokalnih interesov in predvsem kot zagovornico tudi slovenskega podeželja, pa če hočete slovenskega kmeta. In v vsem tem času smo se v Slovenski ljudski stranki pripravljali za vrnitev v slovenski parlament in z eno besedo Slovenska ljudska stranka se vrača v parlament. Zdaj, povratek kateri politični stranki, to je bil samo en v zgodovini, to je uspelo Novi Sloveniji leta 2011. Kako boste vi v tej kampanji izstopali, da vas bojo ljudje prepoznali in vas volili in spravili v parlament? Ja, mislim, da smo tiste pomembne korake v Slovenski ljudski stranki že naredili. Mi smo ena prvih strank, oziroma prva stranka, ki je uspela narediti ta generacijski prehod, preskok, in mislim, da so nam ljudje to zelo pozitivno vzeli. Druga pomembna stvar, kar je, mislim, da ljudje kot prvo pogrešajo Slovensko ljudsko stranko, kot je povedal predsednik, ampak se tudi zavedajo, da brez Slovenske ljudske stranke ni neke normalne vlade, ki bi bila naklonjena spremembam. Ni vlade, ki bi bila naklonjena gospodarskemu uspešnemu okolju, kar pa pomeni, da ni više dodane vrednosti v Sloveniji, ni višjih plač in ni normalnih pokojnin. Zelo vesel sem, da tudi ljudje širše začenjajo spoznavati ta spekter. Gospod Zidanšek, če greva zdaj na vaš program. Katere so glavne točke tega programa, na katerih bo tudi slonela Slovenska ljudska stranka? Mi smo jih nekako zaokrožili v tri besede. Varno, gospodarno, lokalno. In skozi vse te tri besede se v bistvu pojavlja na eni strani, če govorimo o varnosti, govorimo o varnosti slovenskih državljank in državljanov, spomnimo se zadnjih dogodkov, kako imamo podhranjeno slovensko vojsko, pravzaprav prava afera, ki je na pohodu, da ne govorimo o tem, da je vedno še Evropa in s tem tudi Slovenija izpostavljena migracijam. Na te zadeve se v bistvu v državi ne odzivamo na primeren način. Ljudje pa seveda kot veliko vrlino želijo imeti, se pravi, varno življenje. V državi se moraš dobro počutiti, da lahko potem seveda tudi funkcioniraš. In predvsem, kaj želimo? Želimo to, da imamo ekonomsko svobodo, se pravi, ena od človekovih pravic je tudi ekonomska svoboda, kar pa pomeni, da mora vsakdo z svojim delom, z svojim življenjem zasluži toliko, da seveda ni v revščini, se pravi, mi enostavno želimo revščino v Sloveniji odpraviti. Zdaj vi ste omenil, da se na migracije ne odzivamo dovolj dobro. Konkretno, kako bi se odzvali vi? Poglejte, zdaj praktičen primer, ki se je zgodil tudi v eni od mestnih občin Velenje, se pravi s pozivom župana, da se tudi država ni pravilno odzvala na vse te migracije, ki se dogajajo v slovenskem prostoru, kar pomeni, da enostavno verjetno ali pa nujno je narediti to, da se razume, da verjetno naše gospodarstvo tudi rabi določeno delovno silo. Vendar gre za delovna dovoljenja, ne gre za preselitev celih družin. Ob tem pa seveda mi izpostavljamo tudi zavezo oziroma zahtevo, da ko se podeljuje slovensko državljanstvo ali pa ko se podeljuje tudi dolgoročna dovoljenja za bivanje v naši državi, da je predpogoj tudi znanje slovenskega jezika. Kaj pa slovenska vojska? Zdaj, pojavila se je v zadnjem času tudi peticija, da slovenske vojske sploh ne potrebujemo. Kakšno je vaše mnenje? Poglejte, varnost v Sloveniji ne more biti smatrana za samoumevna. Migrantska kriza, kjer smo v Slovenski ljudski stranki eni prvih oziroma prvi opozarjali na katastrofalne posledice, ki smo spuščali tisoče in tisoče migrantov skozi Slovenijo v Evropo, se je pokazala za tisto eno bistveno našo ranljivost, kjer smo tudi potrebovali vojsko.
V Slovenski ljudski stranki podpiramo zvišanje prispevka za vojsko, smo pa delno to, bom rekel, tudi na inovativen način predstavili, kako bi polovico tistega procenta zvišanja prispevka za vojsko namenili za vojaško opremo in normalne razmere v vojski, vključno s plačami, drugo polovico pa bi po nekih evropskih smernicah lahko namenili tudi za civilni del. Mi smo rekli, da bi ga investirali tudi v gasilce. Polovico tega dela, to pomeni približno 200 milijonov, bi bilo tega denarja s tem verjamem, da bi se lahko dosti opomogli gasilci in pa v bistvu ta civilni del, ki bi lahko del služil tudi kot rezervni sestav v mednarodnih enotah. Polovico tega dela, torej 100 milijonov, bi bilo namenjeno za, za novo opremo gasilsko, druga polovica pa tudi za neke vzpodbude tistim, ki bi se kot gasilci odločili, da bomo rekel, še vstopil v ta rezervni sestav. Zdaj, vaša stranka je vstopila v kampanjo Odpravimo 1000 neumnosti. Gospod Zidanšek, je v Sloveniji samo 1000 neumnosti? Se bojim, da je še kaka več. Dejstvo je, da v tej kampanji po odzivih naših državljank in državljanov vidimo, da številke in številke kar naprej rastejo. Govorimo o tem, da imamo zbirokratizirano državo, prenormirano državo. Mi smo sproducirali ogromno novih zakonov, podzakonskih predpisov, tako da se v bistvu že zgubljamo. Gre za eno veliko neumnost v tej državi. Ljudje niti ne vejo, po kakšnem predpisu se naj konec koncev ravnajo in prva od stvari, ki bo Slovenska ljudska stranka tudi uredila, je, da bo naredila red pri podzakonskih predpisih, se pravi, 6 mesecev imajo čas ministri, da počistijo vse neumnosti, ki so se skozi leta nabrala. Jaz temu tudi včasih rečem, da je enostavno vsak od uradnikov si izmislil en svoj predpis, zato da je upravičil svoje delovno mesto. Na drugi strani pa seveda tudi tisto, kar je neživljenskega v slovenski zakonodaji, v naslednjem mandatu spremeniti skozi proceduro državnega zbora. Slovenska ljudska stranka je bila vedno znana po tem, da je veliko pozornost namenjala kmetu. Se vam zdi, da je položaj kmeta iz leta v leto slabši? Ja, glejte, kar se tiče kmetijstva, je dejstvo, da so ljudje oziroma naši kmetje izredno nezadovoljni, nezadovoljni tudi z, bom rekel, vodenjem resornega ministrstva. Mi, kar se tiče kmetijstva, v bistvu nismo v tem času postorili nič, kar bi bilo, bom rekel, spodbudno tudi za naše družinske kmetije. Dejstvo je, da brez slovenskega kmeta oziroma širše, če rečemo, slovenskega podeželja in na koncu tudi lokalno predelane hrane bomo težko imeli prvič razvito naše podeželje, se pravi, se ne bomo kot država zaraščali na drugi strani, seveda jedli zdravo hrano, ki je predelana v lokalnem okolju in temu segmentu moram reči, da tudi v tem mandatu, ko Slovenske ljudske stranke ni bilo v parlamentu, se ni godilo dobro. Zdaj, kakšni bi morali biti ukrepi, da bi se položaj kmeta izboljšal? Če greva konkretno. Jaz bom mogoče še tudi širše šel. Ne? Celotno podeželje v Sloveniji je zanemarjeno. Mi smo ga za neko prikrito, pa zdaj bom tudi rekel, kar odkrito centralizacijo pomaknili povsem na rob. Poglejte, podeželje nima infrastrukture, tako cestne ni vzdrževana, kot recimo digitalne, s katerim se kar precej ukvarjamo, nima pošt več, ker jih enostavno iz kraja enostavno odstranjamo. Mi bomo to infrastrukturo zgradili na novo. Živeti na podeželju, živeti tudi od kmetijstva, mora postati prav tako vredno in možno, kar pa zdaj v tem trenutku v Sloveniji ni. Zakaj so tisti, ki živijo v velikih mestih, enostavno na boljšem, cenejše živijo, kot pa tisti, ki so na podeželju? Če bo tako nas nadaljevalo, bomo v Sloveniji imeli čez nekaj časa samo še par mest, kjer bomo vsi živeli, v celotno podeželje pa se bo zaraščalo. To ne bo več lepa država. Če greva na konkretne rešitve. Zdaj, govorili ste, nima tega, nima tega, nima tega. Kako pa narediti, da bo jo vasi imele infrastrukturo, boljše položaje, konkretno? V Slovenski ljudski stranki bomo vsak večji kraj postavili pošto. To bo prva zadeva. V pošti
pošta lahko upravlja tudi druge storitve. Medtem, ko recimo, bom rekel za primer v mojem kraju v Zagorju, morajo z okoliških vasi za upravne storitve se vsi voziti v center v Zagorje. Zakaj ne bi tudi takšne možnosti bile recimo v okviru nekih razširjenih upravnih enot ali pa bom rekel kombinacije s pošto? To je že ena izmed variant. Potem razvoj digitalne infrastrukture. Bom omenil pa projekt, ki ga naš evropski poslanec Franc Bogovič pelje, projekt pametnih vasi. Kako digitalizacijo optiko pripeljati tudi na vasi, da bo razvoj enakomirno potekal iz podeželja kot v mestih. In še kup takih predlogov imamo. Zdaj pa položaj družinskih kmetij. Kako izboljšati situacijo družinskih kmetij? Ja, glejte, najprej je treba omogočiti mladim prevzemnikom, da nasledijo kmetije. Konec koncev treba je dati tudi to možnost, da imajo tudi nek položaj, nek status v tej družbi. Podeželje se je izseljevalo, se pravi, bila je pač ta dogma, pojdimo vsi, ne vem, delati v industrijo, kmet ni spoštovana oseba in zaradi tega nam tudi v bistvu te naše kmetije in to naše podeželje propada. In normalno, da je treba, se pravi, ne samo spodbujati, bom rekel, večja kmetijska gospodarstva, ampak je enostavno treba znati družino zadržati na tisti kmetiji, kjer je, pokazati, da se da od kmetije dobro tudi živeti in to je rešitev za slovensko podeželje. Kako pa narediti poklic kmeta bolj privlačnega, tudi za mlade? Zdaj vemo, mladi iz kmetij odhajajo. Kako narediti, da bodo ostali? Na drugi strani pa mogoče, da bo nekdo, ki živi v centru Ljubljane, začutil in rekel, ja, jaz bi pa postal kmet. Kot prvo, recimo turizem, tudi ta kmečki del turizma v Sloveniji enostavno, bom rekel, odrinjen totalno na stran. Že to je ena tista možnost, da sploh v javni razpravi ali pa v medijih se tudi povemo, da je na slovenskem podeželju lepo, da je to v bistvu ena najlepših delov, eden najlepših delov te Slovenije. Ne? Kmeti enostavno bojo tudi cenjen poklic postali v tistem trenutku, ko bo kmet lahko sam sebe tudi preživel na način, da bo njegovo delo vredno, da bo delo, bom rekel, tistih, ki so ob samem kmetijstvu vredno in da se bo lahko s tem preživljali. To pa žal v Sloveniji zaradi tudi nekaterih, bom rekel, cenene hrane, ki jo uvažamo iz drugih držav, zdaj v tem trenutku ni. Poleg tega, da se kmeta vedno postavlja nekako na stran, da je nevreden, da je, bom rekel, v bistveno podrejenem položaju kot recimo drugi delavci. V Sloveniji mora delo, kakršnokoli delo, postati častno. In takrat, ko bo postalo častno, bomo vsi Slovenci lahko tudi več delali in bo tudi več dotokov v državno blagajno. Bomo lepše živeli. Če se zdaj dotaknemo še vaše kampanje, kako jo načrtujete? Boste prisotni na terenu, družabna omrežja, vemo, če dalje bolj so popularna, pomembna, Instagram, Facebook, kje boste vi? Boste delali kampanjo iz oči v oči, z roke v roko ali tudi na družabnih omrežjih? No, kar se tiče Slovenske ljudske stranke, moram reči, da smo organizacijsko notranje dobro urejeni. Izredno smo močni, kar se tiče naše terenske mreže. Ne pozabimo, da imamo 31 županov, preko 400 občinskih in pa mestnih svetnic in svetnikov, kar pomeni, da bomo seveda uporabili to našo močno mrežo, ki jo imamo v slovenskem prostoru. Absolutno pa smo stranka, ki je moderna, se pravi, znamo uporabljati vsa moderna orodja, tako Facebook kot Instagram in vse ostalo naprej. Tako da se bomo posluževali tudi, bom rekel, te vrste kampanje. Seveda bomo pa skušali biti prisotni tudi v medijih. Vsekakor se pa volitve predstavijo ali pa, bom rekel, na koncu tudi lahko dobijo, seveda pa tudi z osebnim stikom. Mi bomo imeli polne liste, kar se tiče kandidatov vseh 88 volilnih okrajih, kar pomeni, da bojo ljudje, ki bodo kandidirali z nami, sodelovali z svojimi lokalnimi okolji in sem prepričan, da bo Slovenska ljudska stranka eno prijetno presenečenje spomladanskih volitev. Poznate vseh 88 kandidatov? Osebno? Večinoma jih že poznam, nekaj jih še popolnjujemo. Moram reči, da smo približno zdaj na enih 90% popolnjenih list.
Vsekakor so to dobri kandidati, dobre kandidatke, ker imamo ogromno tudi nežnejšega spola, ki bo kandidiralo seveda na listi Slovenske ljudske stranke. Verjamem, da so tudi izredno prepoznavni tudi v svojem lokalnem okolju. So pa ljudje, ki so vredni zaupanja, take tudi uvrščamo na liste Slovenske ljudske stranke. Gre za prenovljeno stranko. Veste, da ko sem jaz prevzel Slovensko ljudsko stranko, da smo naredili en presek z preteklostjo, ki nas je peljala tudi na pot iz parlamenta, z, bom rekel, to novo energijo, z pomlajeno, spremenjeno, z novim programom, programom dobrega gospodarja, pa je Slovenska ljudska stranka pripravljena vstopati v parlament in ne samo v parlament, tudi v naslednjo slovensko vlado, ki mora biti vlada sprememb. Ko greste na teren, kaj vam ljudje pravijo? Kaj ljudje pričakujejo? Podpirajo Slovensko ljudsko stranko? To je v bistvu ena najbolj pozitivnih stvari, ki me navdajajo z optimizmom, da še ustrajam v politiki. Naš teren je nekaj najboljšega, kar imamo v Slovenski ljudski stranki. Zato smo se tudi odločili, da vsa informacija, celoten program, vse ideje, ki jih imamo, črpamo iz tega močnega programa. Lejte, mi imamo preko 10.000 članov, ki nam dnevno preko elektronske pošte, klasične in tudi s pogovorom, njihove ideje sporočajo. Zato smo tudi lahko šli v ta, projekt Odpravimo tisoč neumnosti, kjer nam ljudje, organizacije iz celotne Slovenije od baze na vzgor preko naših več kot 100 občinskih odborov sporočajo, kaj je tisto, kar bi v Sloveniji popravila. Dobivamo stotine različnih predlogov, ki jih bom rekel, tudi uživo objavljamo tako na naših spletnih straneh, kot potem, da jih naš strokovni svet preko sita uvrsti v naš program in vidimo, katere so tiste akutne, da jih takoj uvrstimo v program za spremembe, katere so, bom rekel, pa delno uvrščene kot neke krovne spremembe posameznih zakonov. Tako da Slovenska ljudska stranka deluje od spodaj na vzgor. To je tista naša moč in to je maksimalno, kar bomo uspeli izkoristiti. Še eno vprašanje, predno gremo na oglase. Koliko vas bo stala kampanja? Koliko načrtujete? Mi smo predvideli približno znesek 150 tisoč evrov. Volitve se nadobijo samo za denarjem in bo seveda manjši znesek, kot ga je Slovenska ljudska stranka v preteklosti uporabljala za državnozborske volitve. Moram pa reči, da smo izredno, bom rekel, bili gospodarni skozi ta obdobja, tako da imamo pripravljen denar brez kreditov tako za državnozborske volitve, kot za lokalne volitve, ki bodo seveda tretjo nedeljo v novembru, se pravi jeseni. Stranka je brez dolgov, za razliko od koga, ki še kakve volitve v preteklosti ni plačal, tako da SLS, kar se tega tiče, gre suvereno tudi v volilno kampanjo. Zdaj, v Slovenski ljudski stranki marsikaterih imen, ki so včasih bili sinonim za to stranko, ni več. Nekateri so sami odšli, nekateri so bili izključeni. Se vam zdi, da vam bo to škodilo? Ne, to je prednost Slovenske ljudske stranke. Slovenska ljudska stranka je pokazala, da se je sposobna tudi samo očistiti. Če uporabim ta izraz, Slovenski ljudski stranki je, bom rekel, močna, dobra ekipa ljudi, ki so v tej stranki zaradi vrednostnih norm, ki se po domače povedano ne stolčkamo. Ni naš interes sedeti v državnem zboru, ampak je naš interes kaj spremeniti v tej državi. Je pa tik pred zdajci nujno. Sam podatek, če ga navržem, nominalno smo se za 2,8 milijarde dodatno zadolžili v mandatu Mira Cerarja oziroma SMC-ja, kar je, bom rekel, kritično do skrajnosti, predvsem zato, ker se seveda poudarja neka gospodarska rast in vse druga, ampak številke govorijo pa drugače in jaz sem že večkrat rekel, gre zdaj za kar leta izgubljenih priložnosti za to državo in zato mi pravimo, da je potrebno v tej državi narediti spremembe. Je bila izključitev nekaterih članov vaša osebna želja?
Ne, mi v bistvu nismo izključevali razen Marjana Podobnika nikogar v mojem mandatu. Jaz nisem bil človek izključevan, jaz sem človek vključevan oziroma povezovan, pa ne samo v stranki, ampak tudi v širšem političnem prostoru. Prav zato, bom rekel, se tudi dobivamo oziroma se bomo dobili predstavniki oziroma predsedniki strank desne sredine v sredo v Celju na, bom rekel, eni prvi v takih okroglih miz, kjer bomo iskali skupne stične točke za napredek Slovenije. Kako pa boste poskušali nadomestiti te prepoznavne obraze? Franc Kangler, Pukšič, tudi gospod Podobnik. Bom tako rekel. Veliko se govorilo o nekih odhodih, pa jih prav realno v Slovenski ljudski stranki ni toliko bilo. Mislim, da jih je bilo 20 ali 25, če vam to številko pravo. Smo imeli pa bistveno več vstopov noter. Zlasti mlajši, neobremenjeni ljudje, ki se želijo v politiko vključiti zaradi tega, ker pač se sami želijo tudi biti v kontroli nad svojo prihodnostjo. Nam je to zelo dobro uspelo. In moram reči, da na ta način se v stranki da delati z novimi energijami, ki vidijo mogoče prej, kot kaj se je zgodilo v preteklosti, kako bo čez 5 let, kakšne so težave čez 10 let in kako jih rešiti. To je tista, bom rekel, največja moč, ki jo ima Slovenska ljudska stranka. Pa bodo te novi obrazi na vaši listi pritegnili volivke in volivce? Konec koncev, ko ste poslali v predsedniški boj dokaj neznano kandidatko, se ni najboljše končalo. V Slovenski ljudski stranki nimamo le novih obrazov, imamo zelo, zelo veliko ljudi, ki imajo ogromne izkušnje, tako v politiki, imamo pa tudi ljudi, ki so na novo prišli in so z nekimi novimi energijami vstopili v politično igro. Verjamemo, da je samo nova energija in pogled v prihodnost na podlagi preteklih izkušenj, ki jo imajo tudi starejši, tista zmagovita kombinacija, ki lahko Slovenijo odpre pot v prihodnost. Zdaj, Slovenska ljudska stranka je svoj največji uspeh doživela leta 1996, ko je dobila kar 19 mandatov, potem pa je šlo, lahko rečemo, vse skupaj samo še navzdol. Kaj je bil glavni razlog, če pogledate zdaj nazaj? Ja, jaz sem ga takrat probal zanalizirati, oziroma sem ga tudi povedal. Ne. Problem je bil pač igranje stranko iz ozadja, zato se je zgodil tudi, smo se poslovili od Marjana Podobnika, po domače povedano. Dejstvo je, da je Slovenska ljudska stranka predsednike zamenjevala na leto pa pol. Se pravi, ko je nekdo iz ozadja želel spreminjati nekatere zadeve izven teh demokratičnih standardov, ki so v vsaki organizaciji, se pravi, imaš statut, imaš organe, po katerih se ravnaš in seveda na ta način je tudi stranka zgubljala potem ugled v slovenskem političnem prostoru in je bilo potrebno enostavno spremeniti način delovanja v stranki in to smo mi zastavili 2-3 leta nazaj, se pravi, z mojim prihodom smo začeli delati z pomlajeno ekipo v skladu z statutom. Nisem dovolil tako imenovanih stricov iz ozadja, ker jaz vedno razmišljam svojo glavo, seveda spoštujem sklepe in stališča organov, jaz pravim vedno pogovarjamo se, ko smo se pa odločili, ko se je večina odločila, je to pač seveda stališče stranke oziroma neke organizacije in zato seveda vsi stojimo. In to nam je uspelo, zato je tudi tista prava in dobra energija, o kateri tudi danes govorimo v stranki in zato tudi mi ja tako optimistično gledamo za Slovensko ljudsko stranko kot prenovljeno, da je enostavno tista stranka, ki bo šla in bo v slovenskem parlamentu. Kateri kandidati bodo glavni igralci na listi vaše stranke? Pripravljate kakšno presenečenje, če gremo zdaj malo tudi do imen? Ja, zlasti tisti mlajši, pa tudi tisti starejši, kot o čemer sem prej govoril. Ne? Tisti, ki se pojavljajo v medijih, mnogi prepoznavni kmetje, gospodarstveniki, tudi nekateri mladinski delavci, verjamem, da čisto vsega nas smemo odpreti, ker bomo v naslednjih 2 mesecih poskrbeli tudi že za kakšno presenečenje. Morate vedeti, da Slovenska ljudska stranka je izredno mamljiva,
tudi za druge, kot smo videli, takšne ali pa drugačne iz celotnega političnega spektra stranke bi se nam želele priključiti, ker imajo tudi, bom rekel, vidijo to novo energijo, to terensko moč in neobremenjenost, ki jo imamo. In prepričan sem, da bomo tudi na podlagi tega pokazali, da povezovanje je tista ena prava stvar v Sloveniji. Naši gledalci si verjetno zaslužijo tudi kakšen ime, če govorimo o kakšnem odmevnem, ki bo morda tudi prestopil v Slovensko ljudsko stranko. Gospod Zidanšek. No, jaz lahko menim, da bo kar nekaj županov kandidiralo z nami. Ne? Miran Gorinšek, župan Slovenskih Konic, Franci Rokavec, župan Litije, pa še ostala imena bi lahko našteval, pa ne bom vseh izdal na prvo žogo. Jaz upam, da ste boste zadovoljili zaenkrat s tem, ampak to, kar je tudi podpredsednik rekel, v Slovenski ljudski stranki, ki je stranka povezovanja, ne, bo še kar kakšno presenečenje, ko se bodo dokončno izoblikovale liste, kjer se bo enostavno pokazalo, da marsikdo verjame v Slovensko ljudsko stranko in da bo tudi, bom rekel, primerno zastopan v družini Slovenske ljudske stranke. Ko smo ravno pri povezovanju, kakšno bo morda združena desnica? Mi korektno sodelujemo, moram reči, da korektno sodelujemo vsi na desni sredini, tako da, kot sem že povedal, se vidimo na okrogli mizi, kjer smo jo nekako na pobudo postavili v Celje, kjer bomo iskali stične točke programske za prihodnost te države. Sicer gremo z vsak z svojimi listami na volitve. Jaz vem, da so nekateri imajo tudi ideje, da bi vse desne stranke, tudi SDS in tudi Nova Slovenija z Kanglerjem, Primcem, če želite, in tudi Slovensko ljudsko stranko nastopila na eni skupni listi. Ljudje seveda imajo pravico, da različno razmišljajo. Jaz pa verjamem, da na način, kot je zadeva postavljena, se pravi tudi, če govorimo o združeni desnici, predvsem pa o edini ljudski stranki, Slovenski ljudski stranki, ki bo nastopila na volitvah poleg Nove Slovenije in Slovenske demokratske stranke, so stranke, ki lahko stopijo, oziroma jaz verjamem, da bodo vstopile v slovenski parlament, pa ostale v slovenskem parlamentu, kar pomeni, da bo še več desnih strank, ki bo do zastopane z svojimi poslanci v državnem zboru. Kakšen je pa vaš odnos s Francem Kanglerjem? Mi dva čisto normalno komuniciramo. Moram reči, da tisto, kar smo imeli nekako v preteklosti, kakršnekoli probleme smo jih, bom rekel, dogovorno odpravili. Dejstvo je, da je pač takrat ustanovil novo ljudsko stranko, zdaj ne gre za novo ljudsko stranko na volitve, ampak gre z imenom Združena desnica, kar pomeni, da je tudi pusto in prostor Slovenski ljudski stranki, da bo razpoznavna kot tradicionalna slovenska stranka na teh volitvah. In mogoče bo marsikdo presenečen ali pa čudno gledal, da tista fama, ki govori o tem, da je slovenska desnica skregana, da ne drži. Mi se znamo tudi na desni sredini čist po človeško pogovarjati, se razumemo med sabo, seveda se pa želimo in se moramo med sabo tudi v svoji različnosti pa spoštovati. S katerimi strankami bi sodelovali, če pridete v vladno koalicijo? In kaj bojo glavne stvari, da bo Slovenska ljudska stranka v vladni koaliciji? Boste zahtevali kaj? Tako rekel, Slovenska ljudska stranka je bila tako mostograditelj v preteklosti, kot tisti glavni povezovalni del pomladne vlade. Za nas bo najpomembneje, da bo prihodna vlada tista, ki bo peljala spremembe. Ljudem v Sloveniji ni enostavno, ni lahko. Bistvene stvari se dajo spremeniti z zelo malo politične motivacije in to politično motivacijo bomo vzpodbudili. Poglejte, mi smo v zadnjih 3 letih dvakrat, oziroma zdaj bomo že tretjič, recimo ta političen spekter od sredine do desne povezali. Na našo pobudo, prvič je bila tista migrantska kriza, ko smo imeli v Celju eno okroglo mizo, kjer smo se tudi zaradi tega, ker smo so bili takratni 3 predsedniki, so se povezali na našo pobudo, ustvarili en zelo velik pritisk na vlado Mira Cerarja, ker je kasneje tudi spremenila stališče do tiste uničujoče migrantske politike. Zdaj pred volitvami to ponovno delamo. Torej, čez 2 dni, v sredo,
bo v Celju potekala, kot je že predsednik omenil, ena tako javna tribuna Slovenija kam, tudi na našo pobudo. Poglejte, Slovenska ljudska stranka je tist povezovalni del, ki povezuje ljudi, ki se mogoče pa stranke, ki se prej niso pogovarjale. Poglejte, zato, ker Slovenske ljudske stranke ni bilo v slovenskem parlamentu, je bila opozicija večino časa hudo skregana. Mi smo bili vedno tisti, ki smo jih potegli na kup in verjamem, da bojo tudi volivci to razumeli, koliko je ta povezovalni del pomemben. Katera ministerska mesta pa bi si vi želeli, če bi bili v vladni koaliciji? No, najprej želeli. Najprej seveda je pomembno, da tisto, kar da vstopiš v vlado takrat, ko seveda si bil izpolnjen pogoj, predvsem to, kar se tiče programskih zavez, ki smo jih dali, bom rekel, zdaj jih dajemo volivcem in tiste, ki seveda želimo, da se v tej državi spremenijo, se pravi, te spremembe. Potem je pa seveda diapazon ministrstev, ki jih lahko pokriva Slovenska ljudska stranka, odprt od začetka do konca. Mi smo sposobni oziroma imamo primeren kader za katerokoli ministrstvo. Ponavadi nas vedno dajejo v tisti kmetijski resor, ne? Vendar so, bom rekel, zadeve širše. Nas konec konca zanima tudi izobraževanje. V izobraževanju je treba marsikaj postoriti v tej državi, pa je vedno v domeni samo, bom rekel, ene politične stranke, da ne rečem neke opcije. Mi enostavno moramo izobraževati zaposljiv kader, mi moramo, bom rekel, tako reformirati slovensko šolstvo, da bo enostavno ljudje, ko bodo stopali v svojo, bom rekel, poklicno ali pa strokovno izobraževanje, na koncu videli seveda možnost svoje zaposlitve. Predvsem pa mislim, da je izredno pomembno, da postanemo tudi življenjski, da postane šola tudi življenjska. Jaz bom tvegal z izjavo, da bomo ukinili domače naloge, predvsem iz razloga, ker otroci so po 7 do 8 ur v šolah, prav tako odrasli delamo 7 do 8 urni delovnik, imamo, bom rekel, čas za počitek, se pravi pa čas za proste dejavnosti, mi pa enostavno naše otroke, posledično pa tudi starše, tisto, kar bi seveda mogla šola oddelati, se pravi dobra, kvalitetna šola v času, ko so naši otroci v šoli, se pravi, da jih tam izobražujemo, tam naučimo, da jim pa omogočamo, da tudi imajo, bom rekel, dostojno življenje, tudi da imajo tudi čas, včasih pa leteti tudi za kako žogo. Kako pa mlade izobražene ljudi zadržati v Sloveniji? To je velik problem. V zadnjem času se nam dogaja, da mladi izobraženi odhajajo iz države. Kako jih zadržati? Prvo je potrebno ta nor način razmišljanja, da je vse povsod druge bolje kot v Sloveniji, rekel mal omejiti. Kot je predsednik že govoril, zelo bistvena reforma izobraževalnega sistema je na eni izmed naših najvišjih nivojev. Ko bodo ljudje pravilno izobraženi, da bojo takoj lahko dobili službo, ker vemo, da v Sloveniji je v tem trenutku veliko možnosti za zaposlitve, bojo precej raje ostajali tu pri nas. Ko bodo dobili spodobno plačo, ki bo primerljiva z evropsko primerljivimi plačami, bodo še raje. Ko jim bomo dali možnosti, da si ustvarijo življenje v Sloveniji na način, kot je prikazano, da si ga lahko ustvarijo v tujin, bo še bolj enostavno. Poglejte, v Sloveniji imamo dodano vrednost na zaposlenega v tem trenutku 42 tisoč evrov. V sosednjih državah je ta vrednost okrog 60 tisoč. Mi bomo z, bom rekel, zaprtjem ponorov, tistih najhujših ponorov v državi, naredili takšno okolje, da bo možno brez najmanjše težave znižati kot prvo dohodninsko lestvico, kot drugo v gospodarstvo, tudi ustvariti neko normalno okolje. To bo tista prva točka, kjer bo se bo lahko gospodarstvo premaknilo in zadihalo. V Slovenski ljudski stranki smo se ogromno časa ukvarjali z problemi prihodnosti, z digitalizacijo, robotizacijo. To so stvari, na katerih uspešne evropske države želijo te velike demografske spremembe, bom rekel, normalizirati. V Sloveniji se o tem nihče ne pogovarja. Ne, nam so bistvene totalno druge zadeve. Ko bomo enkrat
mi razumeli, da imamo enega najslabših momentov v digitalizaciji, potem bomo šele videli, v kakšni težki situaciji smo se znašli in kaj je potrebno vse spremeniti, da bomo lahko to dodano vrednost zvišali in da bojo plače normalne. Iz tega lahko napajamo tudi normalne pokojnine, kar zdaj niso. Naše upokojence smo oropali tistih pokojnin, ki so se jih zaslužili. Mnoge, tako od kmetista do drugih, kot so delali, bi bil lahko na drugi strani mnogo više. Mi pa zapravljamo denar za ekonomske migrante, ki pridejo v Slovenijo samo na vikend in potem šibajo naprej proti Nemčiji. Kako pa narediti Slovenijo interesantno tudi za tuje investicije? Predvsem z odpravo birokratskih ovir. Dejstvo je, da smo zbirokratizirana država, z spodbudami, da enostavno vidijo, ampak ne, bom rekel, tisto umazano industrijo ali pa umazan del gospodarstva. Mi se zavzemamo predvsem za tako imenovane middle tech ali high-tech tehnologijo, se pravi proizvodnje, ki dajejo, ali pa storitve, ki dajejo višjo dodano vrednost. Ker od dodane vrednosti v bistvu se napeljuje potem oziroma razvija tudi razvoj v nadaljevanju. In z, bom rekel, to prijaznostjo, da enostavno vidijo investitorji v Sloveniji priložnost, je pa Slovenija sama po sebi že zaradi svojega geostrateškega položaja država priložnosti, ki pa seveda v tem času ni bila dobro izkoriščena. Zdaj mnogi pravijo, da smo v času četrte industrijske revolucije. Se vi s tem strinjate? Mi smo že globoko zabredli v četrto industrijsko revolucijo. Kaj pa Slovenija zamuja? Ne, Slovenija sploh ne ve, da smo tu notri. Vse druge evropske države se pripravljajo že zadnjih nekaj let. Mi pa kot da tega ni, kot da nas bo celotna revolucija prehitela. Veste, na svetovni ravni bo zaradi četrte industrijske revolucije, industrije 4.0, predvidevajo od 7-8 milijonov izgube delovnih mest. To lahko smatramo kot priložnost na eni strani, če se bomo kot država tistih nujnih reform šli, ali pa kot zelo, zelo velik riziko, če bomo mislili, da jih bomo kar spregledali. V Slovenski ljudski stranki smo naredili vrsto okroglih miz, razprav z strokovnjaki, od industrije do digitalizacije, do, bom rekel, tudi kmetijstva, projekt recimo pametnih vasi, ki ga pelje naš evropski poslanec Bogovič. Slovenija je imela po zadnji raziskavi svetovnega ekonomskega foruma sicer normalno razvitost, tam okrog 50%, čeprav nas prehitevajo bistveno vse države iz Evrope. Je pa strašanski riziko, katerega se nihče v Sloveniji ne zaveda, da smo po momentu, to pomeni po tistem zagonu razvitosti med najslabšimi, od 60-ih merjenih, mislim, da smo pred zadnje mesto zasedli. Na eni okrogli mizi je direktor Hidrije rekel, da se bo svet v naslednjih 15 letih bolj razvil, kot se je prej v 300 letih. Vete, kaj pomeni, da imamo najslabši moment? To je riziko, katerega si nihče v Sloveniji od vlade do drugih sploh ne zna predstavljati. Jaz verjamem, da bomo čez 15 let vsi samo o tem govorili. Zakaj nismo nekaj naredili? Zakaj nismo izobraževali za potrebe realnega trga dela? Zakaj še vedno izobrašujemo stotine nezaposljivih mladih? Zakaj ne damo gospodarstvu normalnega okolja z normalnimi dohodninskimi lestvicami, z normalno obremenitvijo dela? Zakaj ne namenimo več spodbud v investicije? Vete, mi dva s predsednikom obadva prihajava iz realnega sektorja. Mi imamo bistveno drugačen pogled na realno stanje v Sloveniji kot tisti politiki, ki se že iz zadnjih 15 let presedajo iz stolčka na stolček. Digitalizacija je prihodnost. Lahko je velik riziko in v Sloveniji, če ne bomo začeli s premembami sedaj, bomo imeli strašansko velike težave v prihodnosti. Zdaj, če gremo na oceno dela vlade Mira Cerarja, kako bi vidva ocenila delo? Mi smo izredno kritični. Moram reči, da to, kar se vlada hvali z, bom rekel, neko gospodarsko rastjo, vemo, da je to posledica naših dobrih izvoznikov. Stanja, ki je, bom rekel, prišel kasneje v naše kraje, iz Evrope, se pravi, ta, bom rekel, pozitiven moment. Moram reči, da tudi ne izkoriščajo na prav način tudi
te priložnosti, ki je, da enostavno se pripravijo tudi za na bodočo, mogočo bodočo krizo, ker mislim, da že polovico ekonomistov po Nemčiji napoveduje, da se bo nekaj spet zgodilo. Mi pa v bistvu v času tako imenovanih debelih krav ne znamo prišparati nič za čas suhih in tako nas je v bistvu nepripravljena prejšnja kriza dohitela in realno smo kar nekaj let za ostalo Evropo izplavali iz nje. Vse velike besede, ki so bile dane ob nastopu mandata o protikorupciji, o najbolj etični vladi, mislim, da so pogrnale na vseh področjih. Ta vlada ni izpeljala dobene od pomembnih reform, pogovarjala se je o zdravstveni reformi, pa vse ne rabimo, bom rekel, zdravstveno reformo. Mi moramo enostavno zdravje oziroma dostop do zdravja ljudem enostavno približati. Če damo samo en primer, ne, tudi bom rekel, kako smo postali nekritični ali pa bom rekel, ker nekako smo ponotranjali, da smo ljudje v pasivni vlogi. Če greš v eno restauracijo in si naročiš neko storitev, se pravi eno kosilo, kako bi boš gledal, če ga boš dobil čez eno uro na mizo. Ne. V zdravstvu smo se pa kar navadili, da so čakalne dobe eno leto, dve leti, da plačujemo prispevke vsi, ne, obveznega zavarovanja, ne? Na drugi strani pa ne zahtevamo od tistih, ki seveda odločajo, ki regulirajo, da to zdravstvo spravijo tudi na ta nivo, da boš v nekih razumnih mejih dobil tudi to storitev na kvaliteten način. Zdaj smo skoraj da tik pred koncem vdaje, zato vam bom zastavil kratka vprašanja, na katera pričakujem tudi kratek odgovor. Pa najprej gospod Zidanšek, Putin ali Trump? Oba. Splav daline? Splav, ne moremo odgovoriti za besedo da ali ne. Mi ne bomo, ne prepovedujemo splava, mi v našem programu je jasno, da spoštujemo odločitev žensk pri tem vprašanju, vsekakor pa je treba na preventivi, da do tega ne prihaja postoriti ogromno. Pravica do nošenja orožja? Pravica do nošenja orožja, mislim, da je v Sloveniji v redu urejena. Davki, višji, nižji? Nižji davki. Legalizacija konoplje, da li ne? V medicinske namene in pod določeno kontrolo, da. Ograja na meji, da, ne? Ograja na meji je dejstvo, država mora biti zaščitena, seveda pa verjamem oziroma si želim, da bodo tudi naše varnostne sile poskrbele, da bomo na humani način znali kontrolirati vstop migracij v Slovenijo. Prodaja NLB-ja? Je bila zaveza in se mora zgoditi. Ukinitev RTV prispevka? Na način, kot je zdaj, bi lahko rekel, da je možno, bom rekel, ali pa rečemo temu, ja, tudi lahko ga ukinemo, pa dajmo tehtati se na trgu. Gospod podpredsednik, ste zadovoljni z odgovori? Jaz mislim, da zelo. Mi s predsednikom zelo dobro sodelujeva. Veliko se pogovarjam, mislim, da imamo zelo koherentna stališča, kar se tega tiče. Zdaj, kakšen rezultat napovedujete za Slovensko ljudsko stranko? Absolutno, ne samo vstop v slovenski parlament. Pričakujem, bom rekel, neke realne številke. Jaz nikoli nisem govoril o imaginarnih številkah. Tam nekje med 6% in 7% v prvem krogu in seveda čez 4 leta pa seveda boljši rezultat, eventualno tudi zmago na volitvah. Če vam zdaj dam minuto časa in kamero ena, kaj bi povedala volivkam in volivcem? Najprej vi, gospod Zidanšek. Hvala lepa. Glas za Slovensko ljudsko stranko je glas, ki pomeni razvoj tako na lokalnem okolju, ki pomeni varno, gospodarno, lokalno, se pravi, živeli bomo v varni državi, kjer bomo seveda slovenski državljanke in državljane, če povem Slovenke in Slovenci, imeli seveda tisto prednost, ki jo v svoji lastni državi moramo imeti, da bomo gospodarni, se pravi, imeli bomo nižje davke in enostavno bomo živeli v bolj prijetnem okolju. Še vi, gospod Jelševar. Slovenska ljudska stranka je garant razvoja v Sloveniji, takšnega ali pa drugačnega. To smo pokazali tudi že v preteklosti in to bomo pokazali tudi v prihodnosti. Verjamemo v povezovanje, verjamemo v tisto normalno politiko, ki se v bistvu kali v realnem življenju.
Verjamem tudi, da bojo slovenske voljivke in slovenski voljivci to znali spoštovati in tudi nagraditi na volitvah. Verjamem v Slovensko ljudsko stranko. Spoštovana gospoda, hvala lepa, ker sta bila moja gosta. Želim vam obilo sreče in tudi Slovenski ljudski stranki. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, da ste spremljali oddajo Odpiramo politični prostor. Ostanite v družbi Nove24 še naprej in lahko noč.